Kaj bomo pa mi danes? Mi bomo se pa danes naučili rokatanc. Note vam bom lepo pripravila tam od spodaj, da boste dobili zraven. In ni težek. Zdaj, rokatanc, ki sem ga jaz iz posnetka se ga naučila, sem ga predstavila v D-mol, ne v A-mol, kot je v osnovi. Če koga zanima, lahko pa si predstavi to v A-mol, to pomeni, da vse za kvinto više igra, pa lahko igra s posnetkom, ki smo ga poslušali 2 uri nazaj, a ne? Tako, z dudami, za žur. Torej, osnova, to, kar sem jaz zdaj naredila, je tale. Na posnetku je pa. A ne? Ok. Enkrat zaigram tole celotno zadevo, kako gre. Z ostalo pa vem, da se boste sami znašli brez težav, a ne? Torej, kaj je vaša naloga? Da celo skladbo si pogledate in jo zvatite, tako da jo lahko igrate v tem tempu. To je vaša naloga. Ok, zdaj pa začnem, pa grem počas. Prvi del. In se to ponovi. Pa gremo na drugi del. In se to spet ponovi, a ne? Okej. In pol je nek tak neke vrste prehod, ki je drži samo dolg ton. Štiri takte in vmes so neka tolkala in tako naprej. In pol je tretji del, kjer se pa metrum spremeni iz dvočetrtinskega, ki smo ga imeli zdaj, ti, ta, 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 drugi tak, ta, ta, ta. Gremo v štiričetrtinski. Ta, ti, ta, ti, ta, to, drugi tak, ja? In zveni to takole. In. To je vse. Pri notah je tudi zapisan drugi glas. Če hoče kdo, se ga lahko tudi nauči. Je zelo luškan in lepo dopolnjuje prvi glas. Ok, zdaj pa pokažem, kako to izgleda v malo hitrejšem tempu od začetka do konca. A ne? Tim, pam, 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 tim, pam. En, dva, en in dva in en in. Prvi del. Ponovimo. Prehod. Štiri takte, tako, naslednji del, tretji del. Od začetka pa spet, a ne? In tako dalje, in tako dalje. Lahko, če si prečna flavta, lahko igraš vse oktavo višji, ali pa klarinet. Če si violina, lahko zraven igraš še prazne strune, kjer se le da. Kaj bi še rekla? Ja,
To, da če se vam je zelo težko, pač vmes ustavite posnetek, pa vate samo en delček, ki vam je težek, ne? Pa, če se vam zdi, da je šlo prehiter, imate na YouTube možnost, da date upočasnjeno verzijo. Tam so nastavitve, to je tis krogec z neko, kar neka rožica zgleda, tja kliknete in pa imate hitrost predvajanja in lahko date na čist počas in pa bom zgledala, kar je že. Tako počas bom govorila. Lepo vas pozdravljam. Dio!